Prosim za vprašanje. Kdaj boste pa začeli razdeljevati ta finančna sredstva tem družinam, če akcije še vedno trajajo? Pa sem jaz preslišala. Za poplave. Sprašujete, kolegica, za poplave. Rdeči križ Slovenije je ta sredstva že nakazal naprej, kajti zavedamo se, da je potrebno čimprej to speljati. In območna združenja Rdečega križa, ki so bila o tem obveščena že 18. septembra, seveda izpopolnjujejo program in tistim najnujnejšim primerom so že pomagali. Ne. Gre pa, kot vidite, za natančno 199 000 in še toliko evrov. Mi govorimo o 200 000 evrov, ki so že na terenu. Aha, se pravi, to je zdaj že v obtoku. Ja, je že v obtoku. Veste, cel ta čas, če smem dodati, cel ta čas, od poplav naprej, so bili naši prostovoljci v vseh teh območjih, so bili vključeni v številne komisije, ki so obiskovale, popisovale škodo in tako. In seznami ljudi, ki so prizadeti in ki potrebujejo pomoč, so bili narejeni in usklajeni na lokalnem nivoju. Tako da zdaj, ko so ta sredstva sedla na račune naših območnih združenj, oni samo še podrobnosti usklajujejo, tudi za ceno tega, ker v vseh sredstvih je potrebno pisati tudi poročila, vse stvari morajo pa stati, so pa na lokalnem območju tudi druge organizacije in treba tudi z njimi stopiti v stik in da se pa sredstva ne podvajajo ali pa da se oblikuje skupna pomoč. Za poudarek bi bilo v tem primeru še to, da ima Rdeči križ tudi 59 ekip prve pomoči. Te ekipe so, kot ocenjujejo strokovnjaki, vrhunsko izobražene in 6 ali 7 ekip je v teh poplavah že sodelovalo tudi na drug način. Niso ravno nudili pomoči v zlomih in tako naprej. Bili so kot nek psihosocialna pomoč, usmerjali so, pomagali so in seveda tam, kjer je bilo potrebno, tudi takoj razdelili in vodo in kruh zlasti za to Črno vas pri Ljubljani. Tam smo hitro pomagali. Ugotavljamo namreč, da je včasih, ko so ljudje v paniki, dobro, da vidijo tam znak Rdečega križa, ki vse bolj postaja seveda tisti znak, ki pomeni trdnost in pa zajamčeno pripravljenost za pomoč. Tako da te naše ekipe prve pomoči, ki jih čez celo leto pripravljamo v nekih prostorih, so se leti izkazale tudi v primeru in tudi prej nesreč, da pridejo, pomagajo in so pripravljene, če ravno močno pazimo, da niso ravno v napoto, kajti tam je prvo potrebno kakšne druge stvari. Ta teden solidarnosti, kaj od letos je določeno, da je ta nakup doplačilnih znamk pa vozovnic obvezno? To bo kolegica Neva povedala, jaz mislim, da je to že vrsto let. Tradicionalen teden, ki vsa leta, to je bilo že v okviru v bistvu Jugoslovanskega Rdečega križa in potem od osamosvojitve naprej vse skozi. Ampak to, da je zdaj, da greš ti na pošto, pa kupaš znamko in boš kupaš to? Vse skozi. Samo višina vrednosti doplačilne znamke in vozovnice se spreminja. Spreminja se pa na ta način, da smo v pravni državi in da moramo pravi čezmeren pripraviti predlog vladi, ki nam potem odobri znesek ali ne. A ja, se pravi, vlada vsako leto znova znesek samo. Tako, obvezno je pa že vsaj. Se vidite, tle imamo, tako kolegica Neva in ostali skrbno spremljajo, kajti mi ugotavljamo to, kar je v samostojni Sloveniji išlo. In kdor je slučajno zasledil v dnevniku, so zadnjič filatelisti pokazali to znamko in izkazali veliko zadovoljstvo, da Rdeči križ navzlic dejstvo, da se elektronske in druge naprave močno vmešavajo v te tiskane, da ljudje še zmerno kupujejo znamke in jih pa tudi nalimajo. Filatelisti imajo pa seveda svojo zanimivo zbirko. Kako se pa izgovori primek od tega strica? Henri Dunant. Francos? Henri Švicar. Ja. Dunant? Ja. A zdaj, ta pomoč je samo še denarna? Govorimo o kateri pomoči? O pomoči po poplavah. Po planceh. Tukaj se moramo pohvaliti, da so se podjetja ponudila tako z vodo kot s kruhom, da je Bosch firma ponudil 25 hladilnikov in 25 pralnih strojev
In potem seveda posamezna podjetja tudi kakšna oblačila. Ne. Ampak mi smo se razveselili predvsem tiste prve iskrene pomoči v kruhu, vodi in pa skrbi, ki dokazuje, da je Slovenija vendarle družbeno občutljiva. In pa potem v primeru Boša pa, da je razumel, da je veliko stanovanj voda zalila, da so uničeni hladilniki in tudi pralni stroji. Vsaka taka vez, ki seveda gre okoli Slovenije, je spodbuda tudi za drugim možnim darovalcem. Ampak poudarek je pa na teh finančnih sredstvih. Poudarek je seveda na finančnih sredstvih. Zdaj, mnogo teh prizadetih v poplavah je sicer tudi prejemnikov pomoči Rdečega križa. Ne? Tako da te v smislu materialne pomoči, prehrane, higiene, oblačilne in obutve, tako da te bojo naprej, brez nekih posebnosti prejemali to vrstno pomoč, nekaj pa seveda tudi novih prejemnikov. Tako da materialna pomoč še vedno je dobrodošla in ne bojo prejemali ljudje. Vprašanja so še vedno odprta. Problem je, ker smo vam 4 točke pripravili, in jaz upam, da boste čez teden uspeli v vseh 4, tako o drobtinici, kot o počitnicah, poplavah in pa Debelem rtiču še kaj poročati. Zdaj, če še kakšno vprašanje, prosim. Gradiva so pa jasna in dobra, tako da vam bodo prav prišla. Hvala lepa za udeležbo.